Dobrodošli na spletni strani Nacionalne agencije Republike Slovenije za kakovost v visokem šolstvu. Ste študent, diplomant, učitelj oziroma delodajalec, ki se sprašuje o smislu izpolnjevanja anket? Dobrodošli v animaciji, ki bo pod drobnogled vzela proces samoevalvacije in pojasnila, zakaj je koristno, da v njem sodelujete, ne glede na vašo vlogo v študijskem procesu. Tudi vi namreč lahko vplivate na kakovost študija. Sodelovanje v samoevalvaciji je treba razumeti pozitivno in konstruktivno. To je priložnost, da se vaše mnenje sliši. Ustrezno izvedena samoevalvacija izboljšuje kakovost študija in spodbuja razvoj študijskih programov ter institucije kot celote. S svojimi povratnimi informacijami aktivno pomagate vašemu zavodu ali šoli razumeti, kaj dela dobro in kaj je treba izboljšati. To lahko vodi do številnih pozitivnih sprememb. Od boljših učnih načrtov, naprednejših učnih metod in prilagoditve obremenitve študentov do sodobnejše opreme za študij ter bolj prilagojenih podpornih storitev. Informacije, ki jih zagotovite, institucija uporabi za sprejemanje informiranih odločitev o nadaljnih izboljšavah in so del širših prizadevanj za doseganje primerne kakovosti izobraževanja, ki ne izpolnjuje le pričakovanj študentov, temveč tudi pričakovanja gospodarstva in družbe nasploh. Vaše sodelovanje v procesu samoevalvacije ravno tako zagotavlja, da sta zavod oziroma šola odgovorna za kakovost izobraževanja, ki ga ponujata. Spodbuja sistematičnost, preglednost delovanja ter strateško načrtovanje, hkrati pa goji kulturo odprtosti in zaupanja. Vaše povratne informacije koristijo vsem, ki so posredno oziroma neposredno vključeni v študijski proces, predvsem pa prihodnim generacijam študentov, ki bodo obiskovali zavod oziroma študijski program. Za institucijo so pomembna tako pozitivna kot negativna mnenja. Ravno tako pa je pomembno tudi vaše mnenje o samem postopku samoevalvacije. Če se vam zdi, da ankete ne sprašujejo pravih vprašanj, se obrnite na skrbnike kakovosti na vašem zavodu in svoje mnenje izrazite drugače. Kje lahko preverite, kaj se je na podlagi preteklih samoevalvacij spremenilo? To najdete v samoevalvacijskem poročilu, objavljenem na spletni strani zavoda ali šole. Oddajte torej svoje mnenje, vključite se v proces samoevalvacije in aktivno sodelujte pri prizadevanjih za nenehno izboljševanje, prilagajanje in razvoj v svetu stalno spreminjajočih se izobraževalnih potreb in izzivov.